Ustrezno projektno dokumentacijo so v Trebnjem pridobili lani od Direkcije za infrastrukturo, saj je nekdaj državno cesto Trebnje-Novo mesto, ki vodi čez Mirno peč, v upravljanje prevzela občina Trebnje. Letos jo tako čaka pomembna naložba – rušenje starega in gradnja novega mostu. Iz leta 1938 je bil zgrajen, se pravi, in potreben, da ga zgradimo tazga, kot ga ta cesta oziroma ta pretočnost danes prometa tudi zahteva. Naložba je ocenjena na slabih 260 tisoč evrov, od tega bo tretjino zagotovila občina. Tukaj tudi planiramo nepovratno sredstvo ministrstva po 23. členu in gre za gradnjo na ključ, načrtujemo, da bi čim bolj ugodno prišli z stroški izvedbe. V Gorenjih Ponikvah bodo sicer v območju mostu uredili tudi strugo Temenice in poskrbeli za večjo varnost pešcev. Ja, v sklopu naložbe vsakega mostu, tako kot druge, se v tistem delu, kjer se most gradi, posega, se uredi tudi ta del, se pravi pločnika in mostu. Naprej pločnik dol Nemške vasi je pa potem že v naslednjem letu tudi načrtovanje in pa odkup zemljišč. Če bo šlo vse po načrtih, bi lahko gradnjo novega mostu začeli poleti in jo zaključili še letos, med gradnjo pa bodo promet uredili prek pontonskega mostu.